Let's hope. Rečemo, da je prvi polčas bila pričakovana zelo zahtevna tekma, ki smo rešili za trojko v zadnji sekundi, pa šli na 11 pik, kar je kar lepa prednost odločili, pa je bil drugi polčas, ki smo ga zelo dobro odprli v obrambi, dolgo časa nismo dobili koši, naredili razliko več kot 20 točk in praktično odločili tekmo. Ja, res je, po tekmi z Laškim, ki smo gosteh dobro igrali, zmagali z visoko razliko, jaz mislim, da je nepričakovano, vendar oni imajo zelo dobro ekipo, vendar smo se dobro pripravili na njih, agresivno prišli v igro, odigrali dobro brambo in zmagali jih tam. To je bila dobra popotnica za tekmo doma, kjer smo morali tudi gledalce vrniti v dvorano. To je najbolj pomembno za Maribor, je treba gledalce vrniti in to nam je uspelo spet z dobro borbeno igro, agresivno igro in naredili smo korak naprej v igri. Bi rekel, z dobrimi treningi. Najbolj važno v te tekmi je, da so vsi dobili minutažo. Da so vsi bili, da je trdi, dobro delo na treningu je bilo poplačeno strani vseh. Tako da sem zelo zadovoljen. Medtem moramo ostati hladne glave. Gremo naprej, čaka nas težka tekma v Šentjurju proti ekipi Tajfuna in upam na še eno zmago. Res je, ja, to je moja tretja sezona, po prvi sezoni, ki smo igrali Ligo za prvaka, vendar vemo, kako je, dve ekipi so izpadli, tako da smo, bi lahko rekel, tudi srečno prišli v Ligo za prvaka, vendar ne glede na to, druga sezona je bila nekako težja in mislim, da smo si zaslužili z dobro ekipo, smo si zaslužili Ligo za prvaka, vendar nam z poškodbami to ni uspelo. To je moja tretja sezona, zdaj sem kapetan ekipe, smo naredili en korak naprej, ekipa je zdravo okolje, zdrava sredina, klub je, bi lahko rekel, za slovenske razmere odličen. Imel sem tudi ponudbe, pred lani sem imel ponudbe strani Helios Olimpije in tako naprej, vendar pač poznamo situacijo ekonomsko. Maribor je zdrava sredina, še enkrat ponavljam in jaz sem zadovoljen v Mariboru. Mislim, da je resnično velik preskok iz druge v prvo ligo, predvsem organizacijski in na koncu tudi ta športni del, ki zahteva veliko boljšo zasedbo oziroma kvalitetnejše igralce v sami zasedbi, tako da organizacijsko pa sigurno je to en veliki preskok in težak, ampak jaz mislim, da smo ga relativno dobro prešli, no sicer pa tudi smo se sami zadali nek petletni plan, po katerem bomo skušali postati nek uspešen in konstanten prvoligaš. Tako da jaz upam, da temu dobro in mislim, da dobro sledimo temu našemu cilju, biti stabilen prvoligaš.